Jani na spletu prebere, da njegovi vrstniki v Belgiji po zakonu nimajo domačih nalog. Tako se domisli, da bi tudi pri nas lahko imeli tak zakon. Sam ga ne more spremeniti, ima pa nekaj drugih možnosti. Prva možnost. Zbere 5000 podpisov polnoletnih državljanov, ki so enakega mnenja. Podpise in tudi predlog novega zakona prinese v državni zbor oziroma parlament. V njem so poslanci, ki odločajo o zakonih. Druga možnost. Pobudo predstavi enemu od poslancev in ta lahko predlaga nov zakon. Tretja možnost. Jani piše vladi, ki lahko sproži postopek sprejemanja novega zakona. Četrta možnost. Piše lahko tudi državnemu svetu, ki ima moč predlagati nove zakone. Državni zbor je v naši državi edini organ državi, ki lahko sprejema zakone. Zato so potrebne 3 obravnave. Na prvi poslanci glasujejo o tem, ali se jim zdi predlog zakona dober in ustrezen. Na drugi obravnavi poslanci povedo, kaj menijo o predlogu zakona. Takrat je čas, da ga še dopolnijo ali pa spremenijo, torej izboljšajo. Na tretji, zadnji obravnavi pa o novem zakonu glasujejo. Zakon je sprejet, če ga podpre več kot polovica poslancev. Ko zakon državnem zboru sprejmejo poslanci, ga mora razglasiti še predsednik države. Torej, Jani lahko predlaga spremembo s pomočjo 5000 polnoletnih somišljenikov, lahko pa je predlaga tudi posamezen poslanec, več poslancev, državni svet ali vlada. O zakonu potem razpravljajo v državnem zboru, sprejet pa je šele, ko ga razglasi predsednik države.